Starši, ki izobražujemo na domu, smo se danes zbrali tukaj na Mažjem griču, zato da izmenjamo izkušnje, pa predvsem, da se povežemo, pa en drugega podpremo, da si izmenjamo tudi svoje težave, vprašanja, pa da najdemo neke skupne točke, stičišča, pa načine, kako se organizirati, pa kako se še bolj povezati. Pa tudi naši otroci so tukaj z nami, imeli so delavnice, to je bilo kar živahno. Danes smo prvi del dneva preživeli po metodi analiza sil v polju. Ta analiza nam pomaga, da razumemo, katere napetosti obstajajo v nas in od zunanjosti, strani družbe, strani države, in da ugotovimo, kateri motorji nam pomagajo doseči želeno stanje in katere zavore nas ovirajo, da do tega stanja ne moremo priti. In iz tega se je izluščilo, da nas je strah, da se bojimo nekih sprememb, da se bojimo institucij, pa ugotovili smo, da nas povezovanje vleče naprej. Gibanje za izobraževanje na domu ni omejeno ali izolirano znotraj meja naše male deželice, ampak je v bistvu del nekega večjega, širšega, globalnega gibanja. Zdaj nastaja ena taka nevladna organizacija za izobraževanje na domu v evropskem področju in ideal, cilj je, da sodelujejo ljudje iz cele Evrope. Tako da se v bistvu pokaže, da to ni muha nekih staršev, ki nekaj teži in hoče nekaj po svoje delati, ampak je v bistvu to neka legitimna oblika izobraževanja, ki ima v določenih delih sveta, predvsem v anglosaksonskem delu, dolgo tradicijo, je del kulture. Pri nas smo tudi to poznali. Zgodovinsko gledano je izobraževanje na domu primarna oblika vzgoje in izobraževanja. Po deklaraciji iz leta 1948 imamo mi starši prednostno pravico do izbire izobraževanja za naše otroke. Tudi v ustavi je izobraževanje določeno kot svobodno, in ta naša zakonodaja ne odseva te ustave. Pri nas v Sloveniji izobraževanje ni svobodno. Civilna iniciativa za izobraževanje na domu pripravlja pobudo za ustavno presojo novega zakona o osnovni šoli, da smo se odločili počakati do začetka šolskega leta. Prvič, da se pokaže, kdo dejansko sploh še šola na domu oziroma izobražuje na domu, kdo je pripravljen se priključiti in bo tudi priskrbel ustrezno dokumentacijo, in tudi, da se malo že pokažejo praktične težave s tem novim zakonom, kot je recimo tudi to, da so izpiti že od februarja naprej. Tako da zdaj te stvari intenzivno zbiramo. Če se še kdo želi pridružiti, še je priložnost, nas lahko kontaktira. Potem pa to vložimo in držimo pesti, da bo ustavno sodišče presodilo, da ta zakon ni v skladu z slovensko ustavo in da bojo vsaj te določbe, ki se tičejo izobraževanja na domu, izničili. Prvobitno se Lada center pojavlja na trgu zato, da pokrije pod eno okrilje vse otroke in družine, ki so se odločili za šolanje na domu ali pa izobraževanje na domu ali pa bi radi samovodeno izobraževanje. Se pravi, to je komunikacija z sistemskimi institucijami, da v Sloveniji pripoznamo in izboljšamo ugled te vrste izobraževanja, ki je drugačna, ampak nikoli ne bi smela biti diskriminirana. Otrok ni treba naučiti, da se morajo učiti, ni jim treba približevati učenje. Oni se rodijo tako, da hočejo posrkati vso znanje tega sveta. In vse življenjsko učenje je nekaj, kar je nam naravno dano. Problem je v tem, da smo zasičeni kasneje z učnimi načrti, s tem, da sedimo, da se moramo učiti točno to, točno zdaj, kar mi je nekdo rekel, da se ne smemo več igrati. Največ se učimo prek igre. Tako da moje vprašanje bi bilo ne, kako otrokom približati učenje in kako jih pripraviti do tega, da se učijo. Moje vprašanje bi bilo, kako otrokom ne vzeti, ne zamoriti tega zanimanja za svet okrog njih in o to, da se želijo konstantno učiti. Ker veliko otrok pridejo v šolo, se začne šolsko leto in kar naenkrat jih neha vse zanimati, ker je tam toliko preveč vsega, čemur morajo slediti. Točno takrat, točno tako, kaj jim rečejo, ponavljati, takrat, kaj jim ne paše, učenje ni izkustveno in jim zmanjka volje in zanimanja in tiste notranje motivacije za učenje, kjer imamo vsi, tudi odrasli. Moja odločitev za to, da šolam svoje otroke na domu oziroma da soustvarjam skupnost, ki pomaga s podporo šolajočim na domu,
je bila pač ta, da bi moja dva otroka imela drugačno okolje, ki bi jih spodbujalo k raziskovanju, k preizkušanju stvari in ne samo sledenju in poslušanju vnaprej pripravljenih zadev, ki jih ima učitelj za spredavati oziroma za predstaviti. Ne. Da bi bilo več teh samostojnosti, več raziskovanja in da bi tudi skozi ta proces tega raziskovanja otrok prišel do tega, da tudi sploh odkrije, kaj ga bolj zanima, pa kaj ga manj zanima. Ne. Ja, jaz sem prišla s svojima sinčkoma, zato ker jo želim šolati na domu, pa všeč mi je videti recimo en krog ljudi, da nismo sami, mislim, da nisem sama recimo v tem, da si želim tega za svoje otroke. Šolamo na domu, ja. Smo iz Sežane, bi nam bilo zanimivo tudi, da bi se tudi predlagala, mogoče naslednjič dobili malo mednarodno, se pravi Italija, Hrvaška, Avstrija. Ne? Kaj ste danes počeli? Igrali se veliko, z glino smo delali, kurali smo, risali smo veliko stvari. Pa veliko smo se igrali slamo. Ja, bolj smo se odmetavali. Ja, pa gradili smo gradove, pa tunele. Kako vam je bilo? Zelo dobro. Dobro.